Alfa, kad delamo trening za hrbet, ja. S čim ponovat zaključaš? Kaj je tista pika na i, da stisneš še malo ljudi ven? Ja. Da imaš pol rada trebušne mišnice. Ne? Ja, to je res. Kaj sločem ga nam? Tako da zelo rada pol še dodam v te hrbne, da delamo za naš trebuh. Pa seveda, premal na treningih delamo za mišico trapez, tako da dodam pol tudi še kakšno tako vajo, kjer ta mišica dela. Tako da vključam jedro, Počinjena. Hrbet in trapez. A zakaj sem jaz zdaj vprašal, kaj daje na treningih? Ker sva trenerja Carmen in Dejan, kolega na džimu. Danes bomo pokazala dve vaje, in sicer sistem alfa beta. Kaj pa je to? Carmen, izvoli. Ja, alfa beta sistem pomeni, da, da delaš v paru in ena oseba je alfa in narekuje tempo, se pravi ima vajo z ponovitvami. Beta ji pa sledi in dela tako dolg časa, dokler alfa ne konča ponovitve. Tako da ja, malo težje je, ne lahko alfa nagaja beti. In seveda, vedno se vlogi zamenjata. Ja, zdaj pa najboljš, da greva kar na vaje. In sicer jaz kot alfa delam za trapeze, primem dve ročki in pokrčim komolce na ven, približam ročke na prsa in spustim dol. Ne rabite previsoko, lahko ste blizu telesa, da bo malo bolj enostavno. Ne pa iti čez ramena, lepo se ustavite v višini ramen. Okay? Ja, in ta cajt, ki jaz tole delam, 10 ponovitev, ne, že beto pridno vesla v predklonu, tako pokrčimo ozko komovec, stisnemo trebušne mišice in ves čas menjamo roke. To je to. Ok, v redu je, dosti. Ja, dosti. Seveda, če ste danes prvič z nama, poklikite spodi, malo pošerite. Sledite nama. Tako, ja. In poglejte si še ostale treninge alfabeta. A če nimate para, najte si par, da drug z vami trpi, pa mu nagajite. Ja. Oziroma, če hoče nagajati do vam. Da no pomote, ne? Si upam, da ste to poslušali pa gledali, to še ni bil trening. Ne, to še ni bil trening. Kar prepravite si, se pravi, vsak, pa, vsak ima svoj komplet ročk, se pravi, svojo težo, primerno. Ja, ja, ti imaš, te mejka teži, kar mej teži. Prav, zamenjava. Tako da, bomo kar začeli, še enkrat pa poudaram, se pravi, alfa je tisti, ki narekuje, se pravi, daje tempo, ponovitve, beta pa dela tok časa, dokler alfa ne konča in potem se zamenjata in to je ena serija. Smo ready? Ready. Ajde, gremo. Gremo v akcijo. Gremo. Ok, in začnemo. Tudi pri alfa vaji stisnemo trebušne mišice, začutimo v zadi trapez. A gre beta? A stiskaš trebuh? Koponitoma. Stiskam rit. Jaz jih imam še 5. Zate pa ne vem. 7, 8, 9, 10. Menjava. Ok. Si? Sem. Dajmo alfa. Ti stiskaš? Ja, jaz stiskam. Pri veslanju je res pomembno, da stisnemo trebušne mišice, pokrčimo komolce ob telesu in seveda tudi začutimo lopatice. A si že? 7. Ok. 10. Ok. Prva serija, konc, požeti vode, yes. Pa pa. V naslednjo serijo. Ja, lušto finisher. Za konc treninga je tole kar, puh. Ja, pa ne samo eno serijo, ne. Vsaj 3 naredimo. 4. Lahko tudi 4, ampak 3 je že dovolj, če pa začutite, pa lahko še eno več. Je pa seveda res pomembno, da začutimo te prave mišice, stisnemo trebušne, stisnemo zadnico, začutimo trapeze, lopatice, to je res pomagamo pomembno, tole, tako ja, da si ne pomagamo s celim telesom, ampak da res aktiviramo in to je v bistvu pomembno, ne tako, da čim več tari naredite. To je to. To je to. Pa se vidimo naslednjič v alfa beta treningu. Jaz. Čau, čau. Čau, čau.